zdaj vam naj predstavo, to, ki pa je ta knjiga, to, tole knjigo, ki je 2 kg težka, več, kot smo pričakovali. To vidim predvsem potem, ko je komu pošten in dobim, da mi na pošti pove, koliko je poštnina. Po razlaga, da je paket se nekaj. Ni paket, je knjiga. Ne, ne, paket. Pred leti, ko sem bil mladi muzikant, kitarist, ko sem dobil prvo pesmarco, točno notno knjigo, naprimer Beatlesov, sem mislil, da so se mi nebesa odprla, ne? Da ni trebalo naslepo iskati akordov, pa dol loviti glasbe, da se točno videl napisano, kako se prijima akord, kako se kjer je akordi, kako se zamenja, ne? To je za muzikante, za mlade, tudi za sve stare, je knjiga z notami, pač Biblija, ne? Zdaj, mi smo to, jaz imam doma imam takšno hišno založbo, kjer pač izdajamo plošče naše, moje in kakšno knjigo tipa tam. Smo že pred 15 leti izdali eno malo precej tanjšo, ker se je pa v zadnjih 10 letih nabralo še dodatnih 30-40 pesmi, jih je tu noter, ne vem, 83-84 pesmi, 300 strani. Kot pravim, uporabna je zato, ker so noter note, lepa je zato, ker so čudovite slike, ne? Slike so lepše, kot smo mi na slikah. Kako Pedro. Ja, ga, če nekaj, primer Beltiška banda, ne? Lepa, ne? Same lepotci, ne? Vidite, ne? Vsi, ki so na prvi žarek, posle se so lepi, ne? Že dviga se iz sna. Glej na vodu, je svetlobo šla. Ko poslednja not vnije, uidejo noč, ko poči. Se sonca veseli, nekega jutra, ko se zhrani in se glave ohladijo, vsako ide svojo pot. In se soze posušijo, Thank you.